Danes se je z nami Andrej Težak, težki, dobro večer. Dobro večer. Ravno si zaključil z enim sjajnim nastopom. Boš malo pokomentiral, kaj je koncept tega današnjega dogodka bil. Zamislili smo si, da bomo štirje komiki kuhali na odru in se mal zbijali šale na ta račun, pa nas je malo dež že drugič. In smo rekli, ne bomo zdaj spet odpovedali, gremo kar direkt not v kuhinjo in smo to, kar smo delali v kuhinji, snemali. Ljudje so to gledali. Ni bilo toliko dobro, kot smo si zamislili na prvo, ampak za B plan se mi zdi, da je bilo čist kole. Odlično. In so glih pri tem, se spomniš morda svojega prvega nastopa? Svojega prvega nastopa se ful dobro spomnim. Bil je na Kongresnem trgu, 16 po mojem, ne, 14 let nazaj, rečemo jo. In ni bil dober. Pred mano so nastopali freestyle raperi, za mano so pa nastopali The Beat Fleet, en ful dober band iz Splita. Z mano so bili pa še Pižama, Boštjan Napotnik, pa Gogi iz Metelkove. To je to, kar vem o njemu. In jaz in Gogi sva čist pogorela, pa sta pa Pižama in Napo imela tako odličen nek dvogovor. Veš, mislim, en drugega sta dopolnjevala in je bilo luštno. Tako da folk je dubil svoje. Odlično. Na spletni strani, oziroma tudi v medijih, te predstavlja kot očeta stand-up komedije oziroma scene v Sloveniji. Predtem seveda impro. In kaj te daje to energijo, da nadaljuješ po vseh teh letih s tem, da držiš sceno po konci? Zdi se mi fajn, ker napreduje. Ne bi čist sebe imel za očeta, ali pa da nas je bilo mogoče pet očetov na začetku. Definitivno Perico Jerković, ki je mene povabil zraven in rekel, ej, ti bi lahko bil moj menedžer, jaz delam stand-up in je bilo najprej, to ne bo šlo. Pa so pa nekako skupaj zbrala ekipo, Pižama, Rok Zdagaba, Mladen Pahovič in smo bili komikaze. In to je bilo res v primerjavi s tem, kar se danes gremo na stand-up sceni, slabo. To je bilo na nivoju današnjih open mic večerov, katere smo pa mi prodajali vsem za nek denar in bili prepričani, koliko smo dobri. Kasneje sta prišla še Klemen Bučan in Tin Vodopivec, pa Klemen Mauhler, pa Vanči Žorž, tako ekipa je rasla. In mi smo bili prepričani, koliko smo dobri in smo bili užaljeni, ko so ljudje govorili, slovenski stand-up ni dober, gremo ameriškega, pa smo bili, Danes pa, ko gledamo nazaj, vemo, da je to bila začetniška scena in da ne moramo se primerjati, ne vem, še danes se ne moramo primerjati z velikani ameriškega ali pa angliškega stand-upa, smo pa prišli zelo daleč. Imamo svoj festival, že 12. leto, imamo svoj klub, 5 let, jaz imam še enega v Zagrebu, kjer zgubljam ta denar, ki ga tle dobim. Ampak tako, fajn mi je, ko se novi ljudje priključujejo, ko pridejo na open mic-e, kjer se nekaj naučijo, spoštujejo ta klub desetka kot nek prostor, kjer lahko nastopajo. Pol seveda vsi pridejo do neke točke, ki bi radi denar, pa se hitro popečejo, pa vidijo, da mogoče moš malo bolj delati, da dobiš denar, da to ni. Mislim, marsikdo začne delati stand-up, bodo odkriti zato, ker se mu ne da več študirati. Je tam nek tretji, četrti letnik, za bluzo je čist, že tretji, četrti letnik, ali pa ne vem. Ne bi šel rad v službo, rad bi še malo cuzal doma pri mami in zdaj bi to delal stand-up. Zdaj mama mu več ne da denarja, zdaj bom stupil, ne vem, kakorkoli že, prvo vprašanje, koliko je pa z denarjem, to je grozen. Ampak potem se tudi te, kakšni odpadejo, kakšni vidijo, da ni tako lahko, pa začnejo trdno delati. In meni je vsak komik nov, ki nastane, ko lahko rečeš, to je komik, je tudi malo moj uspeh. Super, da malo zaideva stran od narja, ker komedija pač jasno v Sloveniji smo. Ampak omenil si Punch Festival, tukaj pa recimo imaš tudi zvezde na evropski in svetovni ravni. In recimo, ko gledaš ta festival, kako je rastel, ne? Lahko kakve usporednice povežeš s tvojo rastjo čez leta? Punch raste tako, kot raste scena. In jaz sem del te scene, ne moram reči, da jaz ustvarjam to sceno, ampak sem pa eden od akterjev močnih, recimo, teh ta glavnih. In ja, Punch raste tako, kot rastemo mi, ki ga delamo. In Punch dela vsako leto več ljudi, če tako pogledamo. Tin Vodopivec pa jaz, sva te dva, ki ga drživa po konc, ki ga sestava, ki se odločiva, koliko dni bo trajil, ga zreklamirava, v glavnem delava celo leto, ampak ne bi mogla brez 20 komikov, oziroma letos 30 komikov, ker smo šli na 6 dni in vsak dan 5, plus povezovalci in tako. V glavnem je to ena množica ljudi,
na katerih panč stoji. Zdaj, tako kot sem prej rekel, za začetek scene, ki mi nismo bili to, kar smo mislili, da smo, smo vse in 12 let nazaj rekli, mi rabimo festival. Ne? In smo ga naredili in je bil 3 dni in je bil uspešen. Bolj kot sva s Tinom pričakvala, sva rekla mi, da bomo imela 300 ljudi na dan, pa sva vložila malo več v promocijo, dala evro plakate in je bilo 700, celo 800 ljudi. Ne? In zdaj smo prišli na nekih 1000, tudi 1200, gremo čez limit tega gradu včasih in, in to je to, ljudje imajo radi stand-up. In kaj se najbolj vidi, razvoj stand-upa je meni najbolj jasen v trenutku, ko vidim, kakšna množica ljudi si danes želi recimo črnega stand-upa. Ne? Ko smo mi na začetku probavali, z nekimi črnimi šalami je bilo to katastrofa. Ne? Samo res sladokusci imajo radi črn humor. Ne bom rekel, da tiska ne mara črnega humorja ni pravi ljubitelj stand-up, ampak vidiš, kako raste scena, da se tudi različni žanri ustvarjajo, da je na eni strani imamo bolj tak humor za na televizijo, na drugi strani imamo ta, ki je čist nekorekten, imamo rjavi humor s podbevškom, pa imamo one-linere, ki jih na začetku ni bilo, pa imamo one, ki res govorijo dolge zgodbe, pa na koncu fajn. V glavnem, dobivamo nove žanre znotraj žanra. Super. Ena stvar, ko jo recimo pogrešam, rahlo seveda, ne? Je, so slovenski izrazi, ne? Tudi Punch Festival, ne? V bistvu izvira iz punchline narbaš, ne? Ja, punch izvira iz punchline, oziroma kar kratko punch, kot rečejo Angleži, se pravi zaključek šale, tist, kar te udari. Kako bi to besedo poslovenil? Ne znam je, ne. Tako kot ne znam, tako kot smo probavali, pa nismo znali posloveniti besede stand-up, ne, ali pa stand-up komedija, stoječi komik, ali pa komik, ki stoji, ni čist iz tega, ne, ker, ker stand-up ne pomeni, mislim, pomeni vstani, ne, ampak ne v smislu, da zdaj jaz stojim na odru, ampak v smislu, kot povej nekaj tazga, ki bo, se bo ljudi dotaknilo. Ne. Črnci so v Ameriki začeli stand-up ali pa delavski razred v Angliji, želeli so nekaj povejati in čez smeh so se dotaknili ljudi. Ne. In to je stand-up. In zdaj, kako bi to povedal, ne, včasih so, so v Sloveniji pač temu rekli satira, pa politični humor mogoče, pa Jaka Šlavciga recimo, ali pa tudi rifle, pa kaj so bili teli Mopečov recimo na radio, ne, so delali zelo, nekaj zelo podobnega, kakor je danes stand-up, sem temu niso tako rekli. Ne. Zdaj smo mi prevzeli ta ameriški izraz, zdaj tudi zapisujemo ga točno tako kot ga, Vit je recimo Valič probaval pa zapisal stand-up, ne, piši kao što govoriš, ne vem. In tako pa so tudi vse te izrazi, ne, pa imamo, imamo line-up, se pravi, komike enega za drugim ne, damo in, in to je line-up, oziroma vrstni red. Tukaj imamo vrstni red, ampak kaj rečemo, kakšen je danes line-up. Ne. In pa imamo setup, ne, se pravi začetek šale, ta, ki, ki zgradi v bistvu ta, to neko pričakovanje in tudi ne vem, če bi, če bi znal posloven z eno besedo, ne, lahko gradnik šale, ne, recimo, in potem punch, udarec, zasmej se, ne, težko, je kar fajn, da smo obdržali, po moje, no. Bi bil tako pogumen, da bi rekel, lahko v bitu, v joke, v setu, se pravi, kako recimo je zgrejen en nastop, bi za to morda najdel kako besedo ali bi se kar držal angleščine? Mogoče zato, ker smo se malo navadili lažji angliško, ne? Ampak joke je šala. Ne? Dalec stran od vica, ne? Kar kakšni mladi komiki ne poštekajo, pa pol kasneje ja. Pa lahko definiraš, kaj je razlika med šalo in vicem? Vic je tist prepisan iz interneta, ki ga je nekdo drug napisal in ga govori množice ljudi po, ne, po vaških zabavah ali pa v gostilni en drugmu. In, in ni avtorski. Šala mora biti avtorska, stand-up komik mora biti avtor. Je tudi, so tudi primeri, pri nas še ne, ampak so primeri v tujini, ko nekdo piše za nekoga druzga. In to ni narobe, ampak šale so potem strukturirane na tudi malo na drugačen način. Vic, vic je tako narejen, da če ga prebereš na papirju, že dela. Ne? Stand-up šala nujno rabi tudi dober delivery, ne? Spet angliška beseda je torej dober nastop, dober, dobro podajanje šale. Ne? Samo imamo šala, lahko rečemo, podajanje šale tudi lahko rečemo, zapis šale bi mogoče lahko bil, ne? To, pa setup, ja, kot sem rekel, gradnik in pa punch, tist, kar te udari. Ne? Pa tist, kar si rekel, pa da nastop, ne? Vsak nastop je se pravi sestavljen iz večjih šal dobimo rutino. Ne?
Rutina je spet je ena poslovenjena beseda, nastane v bistvu tako, da ti šalo večkrat probaš. Ne. Več šal daš skupaj, ki se nekako skupaj držijo in to je potem neka rutina. In potem imaš nek set, ki si se odločil, da ga boš danes govoril ne, in je različno dolg, lahko je 5, 10, 15, 20, tudi eno uro. In potem je pač nastop. Ne. In evo, slovenska beseda. Odlično, odlično. Dej povej, kako se ti pripravljaš na nastop oziroma še bolj točno, kako pišeš nov material? Bom najprej rekel, kako bi se mogel. Ne. Vsak komik ima pri sebi beležko ali pa danes lahko tudi telefon, nekaj, na kar lahko posname. In ko hod po cesti ali pa ko je doma ali pa karkoli že pač počne, se mu zgodijo neke stvari, ki se mu zdijo hecne. Oziroma, z tega bi pa lahko nekaj naredil. To je treba nujno zapisati. Jaz sem pri sebi pogotovo, da ni dovolj, da samo napišem banana, ne, ampak moram napisati, ne, ko je policaj šel mimo banane. Ne. Se pravi, čim bolj tako, kot si takrat šalo zamislil, in potem te neke listke ali pa blokac nekaj časa počiva. Ne, in potem se enkrat odločiš in rečeš, ok, zdaj pa jaz naredil nekaj novega. In se usedeš in prepišeš vse te šale in jih na novo oblikuješ. Šale v situaciji izpadajo drugače, kot pol, ki jih ti govoriš. Ne. To je treba zelo vedeti, da anekdota še ni dovolj. Ne. In pač, no, to je to. In potem pa čim večkrat iti na oder in to šalo probate. Ne. In potem, če se le da snemati in če se le da gledati. Ne. In ko gledaš, reči, aha, tukaj bi lahko drugače, tukaj bi lahko in pol to šalo večkrat zapisati, okrog obračati. Zelo pomembno je, da ko šalo zapišeš, da greš besedo po besedo in brišeš ven tist, kar je nepomembno. Temu rečemo balast. Se pravi, besede, ki za šalo ne naredijo nič. Ne. Teh je lahko v eni šali tudi več kot tistih, ki naredijo, ne, ko si prvi zapisal. In ko toliko časa brišeš, da nimaš več kaj zbrisati, da se ne spremeni pomen, pol je to. Ne. In takrat mora biti to ubijalsko. Ne. Zdaj si lepo povedal, kako bi se moglo lotiti tega dela. Ne. Kako se ga pa ti lotiš? Jaz v resnici čist premalo to počnem. Snemam vse svoje nastope, pogledal sem enkrat enega, 3 minute in skor bruhal. Ne. Ne morem se gledati, ampak bi se mogel prisiliti. Jaz ponavadi, ker večkrat povezujem dogodke, se sprot zmišljujem stvari, ki se tam, ki se zgodijo, mal se navežem na komika pred sabo, malko napovedujem komika za sabo, vmes, ko ostali nastopajo, si probam kaj zapisati in tako res počasi nastaja nek material. Ne. V mojem primeru 5-krat počasneje kot pri nekem povprečnem dobrem slovenskem komiku. Ne. Recimo pri Perici, Tinu, Pižami. Ne. Ampak tiska pa nastane, pa potem vsem probam dati v neko celoto. No. In danes si že upam iti, imel sem svoj solo show, ki je bil uro pa pol, ampak če bi zdaj gledal na njega, veliko stvari bi hotel zmetati ven. Tiste je bila bolj predstava, ki je bila not kitara, je bila not harmonika, je bilo en kup improvizacije in tako. Rečem, da sem v 10 letih naredil, je pa mogoče uro materiala. Ne. Če bi pa delal tako, kot sem prej rekel, da bi mogel, bi ga bilo pa 5 ur. Ne. To je veliko več. Se pravi, svoj čas v bistvu riskiraš za to, da držiš sceno po konci, organiziraš različne dogodke, kot pa da sam pišeš, a imaš željo napisati kdaj kak svoj šov, poleg tega 10 brat, se pravi, ne, kako si ga preumenil. Recimo, kot ima zdaj vsi komiki, vidimo plakate po celi Sloveniji, imaš daj željo narediti kako uro, recimo, materiala? Definitivno imam željo, zato tudi hodim na oder, pa to počnem. Ne. Ta del, ki ga jaz večinoma upravljam, je čist preveč birokratski, je čist preveč enega telefonarjenja, pisanja mailov, pošiljanja fotk itd., ne, promoviranja. Pač se to imam rad, ampak rad imam pa pol, ko grem na oder in rečem, ok, to smo zdaj povedali 100 ljudem, 500, vse en koliko ljudem. Tako mi je super, ko pridem na panč in vidim 1000 ljudi in ko se mi zasmejo. Ne. In seveda bi rad tudi jaz enkrat se usedil in rekel, ok, zdaj bom pa pustil tist moj menedžerski del, ne, pa bom malo spisal. Ampak to bo treba čist na novo zastaviti stvari. Ne. Se spomniš morda kakšnega od svojih prvih jokov, ki ti je bil res ono, to pa je zdaj material, kakor je vreden poslušalcev? Ja, moja prva šala, ki jo še vedno govorim, ne, je žebljarstvo na gmajni. Ne, in se pravi, 5-minuten set, kjer sem pač zapelil neko malo resnično zgodbo z nekimi drugimi resničnimi zgodbami, ki jih vtaknem vmes, pa si seveda zmislil vse, kar je okrog, zato da je smešno in zabavno.
Drugače pa je ne par one-linerjev, no, tako kot recimo dva slepa prideta v studio smeha in pač dekle, kaj tam ima, reče, če od takaj spila mi pomahita in ona dva ne, prines nama dva pera točena, a ne, in pol do konca, a vidva sta slepa, kako ta zdaj pelala domov, ne. Tam je recimo en tak, ki se je zgodil na odru, ker se je to res zgodil, dva slepa sta bila tam in ona dva sta bila prva totalno nasmejana, ne. Par črnih šal, ki se mi zdijo clever, imam par črnih, ki se zdijo men clever, pa folku ne tok. Imam kakšno šalo, ki gre čist mim, pa gre pol drugič ful dober. Probavam, tako kot vsi ostali. Ko pa je recimo, zdaj smo ljubi pri ta prvi, ena izmed zadnjih, recimo, a si zdaj v teh dneh, recimo, a imaš kaj, kak jedro materijale, recimo, da bi lahko rekel, ha, tale joke, iz tega bi se pa dal neki joke narediti, ali pa set, ali pa karkoli. Zdaj zelo razmišljam o tem, kako te svoje tri tekaške podvige, ki sem jih imel na zadnje, na njih je nastal kar neki šal, par sem jih že sprobal, kot recimo tista z vazelinom, ki je bil narobe razumljen v lekarni, a ne? Če se mi je vnelo koloriti, jebi ga. In še par takih, ki so se tam zgodile, to, če združim skupaj, dobim tak lep tekaški stand-up. Sprobal sem že enkrat 40 minut tega materiala, ampak na čist tekaško publiko, oziroma ljudi, ki jih to zanima. In mislim, da bo pri tem mogel ustati, ker ne predstavljam si v desetki ali pa tukaj v činčinu, da bi to ful folka zanimali. Bi pa rad ene te dele, a ne? Naredil neko tako retrospektivo tega svojega zdaj trenutnega življenja, ker to je stand-up. Ne? Lahko nahitro še poveš o teh tvojih tekaških podvigih, kakor ljudje te poznajo zdaj, tudi zaradi tega seveda. Ne? In to je del tvojega življenja, če lahko sam nahitro upišeš, kaj se zdaj počel ta leta. Ja, tri leta nazaj sem iz kavča vstal in rekel, dost je, jaz sem začel teči. In sem začel teči, srečal tako in neke nore tekače in hitro pristal na prvi 100-kilometrski tekmi po hribih, ne? Se pravi trailer teku. Hkrati pa, takoj, ko sem začel malo trenirati, rekel je, to je treba zapakirati, to je treba narediti en svoj projekt in naj bo povezan s stand-upom, ker to rad delam in naj bo dobro delan. Ne? In je bilo to prvič 600 km po Sloveniji, 30 nastopov in denar za botrstvo in potem drugič 33 hribov v 33 dneh in spet denar za botrstvo. In zdaj letos 1500 in več kilometrov po Jugoslaviji v 30 dneh in spet zbiranje za otroke v različnih državah, za različne, pri nas spet za botrstvo. Ustanavljam svojo fundacijo Stand-up Maratonec in to je zdaj nekaj, kar želim početi. Poleg tega, da se gradi stand-up scena, želim pomagati tam, ko lahko. Se pravi, teče za otroci, pardon, za otroke. Ja, glede na to, kakšen je humor ostalih komikov name, ne, in to, kako rad dvignem premlado kiklo, ne, je mogoče tudi za otroci, kaj pa vem. Ne. No, pustimo nevošljivost drugih komikov. Kje ljudje najdejo več informacij, recimo, te fundacije, če bi hoteli podpreti tvoje projekte? Fundacija ima zdaj že svojo spletno stran, se pravi standupmaratonec.si, ne, standupmaratonec, ali pa na mojem blogu, kjer pišem o teh stvarih, to je pa težki.si, to je SKY. Odlično. Zdaj pa glede na to, da mislim, da bo to kdaj namenjen mladim komikom, kako bi recimo nekoga, ki ga samo zanima stand-up komedija, recimo na kak naslov bi ga obrnil oziroma kaj ne bi ta človek naredil? Trenutno, predvsem v Ljubljani, pa tudi če ste iz kje druge Ljubljane blizu, pridite v desetko, probite se na open micu, lahko pridete do mene, pa vam bom dal kakšen nasvet, ampak čim prej napisati prvih 5 minut, pa jih spraviti na oder, pa videti, da bojo zanačani, ampak pol iz tega ven dobiti neko inspiracijo in iti dalje. Prvih desetkrat se bo vsak poklav oziroma polom zobe. Mogoče tudi 20-krat. Eni so vztrajali po 2, 3, 4 leta, pa so danes odlični komiki. Gašper Bergant se je trudil ogromno časa in danes ga imamo ful radi. Ne? Tako da ne obupati, pridite enkrat, dvakrat, trikrat, pa takoj, ko bomo mi opazili, da gre boljš, vas bomo pa še kam vzeli sabo. Na začetku spet, seveda, kot neke open micerje s 5 minutami, kasneje 10 in tako počas rasteš. Na koncu bo pa tudi kaj denarja. Imamo še kakve zadnje besede, morda, da ne zaključimo njih ravno z denarjem. Recimo, a ti zdaj, a pripravljaš kak nov projekt, recimo, evo? Recimo, da je to, kar smo danes probali, nek tak začetek enega novega projekta. Jaz upam, da so v stari trije člani ekipe se približno toliko dobro počutili, kot kar jaz.
Pa mislim, da ja, no, sicer hrano smo skuhali, kakršno smo, zabavno je bilo, kakor je bilo, ampak dobili smo, to je bil ta open mic, ne, to je bil naš kuharsko smešni open mic in zdaj mi lahko to sestavimo, postavimo tako, kot je treba in naslednjič upam, da res na odru gremo korak naprej. Ne. In potem tretjič spet, četrtič bi pa glede na naše izkušnje mogli biti to že dobro. Ne. Glede na to, da ste že vsi grizli dost odrskih desk, vete, da je proces učenja vedno isti. Parkrat moš paditi na zobe, da se naučiš hoditi. Ja, ampak ko imaš več izkušenj, ne glede na to, v kjerem, se nam je tudi impro recimo zelo pomagal, tisti, ki smo iz impro prišli, ali pa neko učenje prek, iz interneta, ali pa nekaj, ampak tukaj pač, ja, imamo neko mini kuharsko znanje, pa imamo kar močno odrsko znanje, tako da mislim, da če to skupaj sestavimo, lahko, res, že ta tretjič, ko bomo tlele kuhali, bojo ljudje rekli, wow, to je bilo pa res the best, pa to, ne, se pravi projekt Monster Chef. Najlepša hvala, tisti, ko niste videli tega projekta prvič, vabljeni naslednjič. Hvala, srečno.